Lepo pozdravljeni v dogodkih tedna. Minuli teden je bil za občino Litija prazničen in dogodki so se kar vrstili. Občinski praznik, ki ga občina Litija praznuje 16. junija, je bil letos že 12. po vrsti in tudi tokrat je bil osrednji dogodek Slavnostna akademija, ki je bila v nedeljo v dvorani Kulturnega centra na stavbah. Slavnostni govornik je bil predsednik državnega sveta Alojz Kovšca, ki je po prireditvi povedal. Jaz moram reči, da izjemno dobro. Počutil sem se tako kot doma. Ljudje, župan, nastopajoči, vse skupaj vrhunsko. Navdušilo me je nekakšno poročilo župana, ki je povedal, kako hitro in kako kakovostno se razvija življenje v Litiji. Navdušilo me je to, da imate velike načrte za prihodnost. Predvsem so me pa navdušili dosežki, ki ste jih danes tukaj pokazali. Harmonikar je bi lahko poslušal dlje, kot oni zmorejo igrati in prav tako ženski pevski zbor Lipa Zvač. Odlično, čudovito, prisrčno. Gospod Kovšca, ste pa danes opozorili v svojem govoru na nekaj stvari, med drugim tudi na beg mladih iz naše domovine. Najprej mladim treba zagotoviti takšne pogoje, kot jim jih zagotavljajo v tujini. Ni vse samo v plačah, nekaj je tudi v razvojnih možnostih, nekaj je tudi v okolju, v katerem se mladi lahko najdejo in se razvijajo. Predvsem podjetništvo in znanosti prijazno okolje, spoštovanje do mlade generacije, spoštovanje do njihovega znanja in ne več nenehnega ponavljanja, kaj vse smo nekoč doživeli in dosegli, temveč dati mladim možnost, da se izkažejo s svojimi dejanji. Mene najbolj boli, da naši mladi talenti in mladi znanstveniki največkrat doživijo priznanje v tujini in se šele potem, ko se v tujini izkažejo, vrnejo domov, kjer jih tudi mi pripoznamo. Pravijo nemo profeta in patria sua. Ni preroka v svojem kraju, ampak to za nas Slovence mogoče velja še malo preveč in to moramo spremeniti. Kulturni program sta pripravila ženska vokalna skupina Lipa in dva odlična virtuoza na harmoniki, Miha Debevc in Dejan Košar. Na akademiji pa so bila podeljena tudi letošnja občinska in Jerebova priznanja. Najvišje občinsko priznanje, naziv častni občan, je prejela Helena Fojkar Zupančič. Prejeti naziv častna občanka občine Litija je seveda na nek način priznanje in prepoznavnost mojega dela, ki je pravzaprav precej širše kot samo tisto, kar počnemo v občini Litija. Se udestujem ne samo na državnih in mednarodnih nivojih, dejansko po celem svetu. In vesela sem, da je občina Litija to prepoznala. Se mi pa zdi pomembno, da se tukaj zadaj vidi vse tisto, kar za tem stoji. In tukaj so seveda najprej moji starši, ki so me usmerjali v glasbo in ki so mi omogočili, da sem se lahko dobro izšolala. In potem seveda vsi pogoji, ki sem jih imela na svojih delovnih mestih, tako v glasbeni šoli Litija, potem na gimnaziji Litija in seveda zdaj na Škofijski klasični gimnaziji v Ljubljani. In vesela sem tudi, da imam možnost sodelovati s tako prijetnimi in dobrimi mladimi, ki pravzaprav naredijo dobrega učitelja. In jaz sebe vidim kot pedagoginjo, zborovodkinjo in na ta način lahko uresničujem svoje poslanstvo, ki je poučevanje glasbe, zborovstva. Morda še tole, kaj pravzaprav to pomeni za kulturo samo, ne? To, da sem priznanje dobila kulturnica, pomeni, da smo kulturniki opaženi, da smo pomembni in da smo tisti, ki nosimo slovensko dediščino naprej in ki jo tudi ustvarjamo. Se pravi, da ni pomembno samo tisto, kar producira denar, kar producira materialne dobrine, ampak smo pomembni tudi tisti, ki pomagamo k duhovni rasti naroda. To se mi zdi zelo pomembno. Je zagotovo je bilo in okrog občinskega praznika se dogajajo zelo lepe, prijetne stvari, mnogo novih pridobitev v mestu Litija, v občini Litija. Zagotovo je to, so lepi trenutki. Res pa je, da je zagotovo občina Litija kot občina za 222 kvadratnimi kilometri in za obsežno infrastrukturo zahtevna. Vedno imamo, reko in jamramo, da imamo premalo sredstev, da nam država odmeri premalo sredstev, vendar jih imamo, jih toliko, kot jih pač je odmerjenih in koliko jih poskušamo še pridobiti na različnih nivojih. Pa kljub vsemu, prepričan sem, da je zelo veliko marljivih,
delovnih občank in občanov v občini Litija na različnih nivojih, v zavodih, inštitucijah, društvih in podobno, po krajevnih skupnostih, mestnih skupnosti. Vsak se trudi po svojih močeh. Zagotovo so še rezerve, vendar se mi zdi, da je najbolj pomembno predvsem iskati tisto dobro energijo. Zato se mi zdi letos pravilno, da je zlata plaketa šla vrtcu Litija, ki je res trosi dobro energijo. In na drugi strani, da se pravi spoštujemo in da smo ponosni na tisto, kar je poneslo Litijo v širni svet. Zato je prav, da Litija kot občina Litija dobila tudi prvo častno občanko, gospod Heleno Fojkar Zupančič, ki je res dala v svoj trud in življenje posvetila glasbi, ki mogoče najbolj na izviren način prenaša lahko tisto dobro sporočilo naprej. Minulo soboto na predvečer litijskega občinskega praznika je bila v Mestnem muzeju Litija svečana otvoritev novih obnovljenih kletnih prostorov in stalnih zbirk. Otvoritev je sovpadala tudi z letošnjo poletno muzejsko nočjo, kar je še dodatno polepšalo prijeten večer. Obnova muzejskih prostorov je potekala v okviru projekta Dediščina nas povezuje, v veliki meri pa je bila uspešno izvedena ob velikem angažmanu vseh zaposlenih v muzeju. Poseben gost na otvoritvi je bil minister za kulturo Zoran Poznič, ki je v svojem govoru dejal, da je delo Litijskega mestnega muzeja zgodba o uspehu. Seveda zgodba o uspehu stališča tega, da je v resnici tule na kupu sedaj cela skupnost. Da je to resen skupni napor ljudi, prebivalcev Litije, starejših, mlajših, seveda tudi s pomočjo našega zavoda in ministrstva in države in drugih dejavnikov, zato ravno z tega stališča, da stvari, ki nastajajo skupaj, ki so plod ene skupne energije, ene skupne dobre volje, enega skupnega vedenja o tem, kaj je prav in kaj ni, ene skupne, vidite, že petič rečem, ene skupne zavesti o tem, da nas v resnici preteklost usmišlja ne samo to, kar smo danes, ampak v resnici nam kaže pot tudi naprej. In brez teh korenin v tem norem svetu 21. stoletja, ko ljudje hodimo vsak sam zase, igramo se z novimi tehnologijami in mislimo, da smo bogovi, in ravno ta naslon na tisto, kar nas dela žlahnega skozi zgodovino, kar nas je pripeljalo v resnici do danes, to je treba negovati, o tem je treba govoriti, to je treba pokazati, o tem je treba razpravljati in to je vedno, vedno potrebno nadgrajevati. To je za takšen proces, kot je nastanek nekega muzeja, obnova prostorov, zelo kratka doba v bistvu. In da bo naše seme tako kmalo obrodilo, si res nismo mislili. Zadovoljni smo, ker je pač obisk ministra pokazal, da nas je država opazila, da vedo, da dobro delamo in seveda to je jasno spodbuda za delo za naprej. Kajti ogromno imamo še idej, tudi naše dediščine je še toliko, da je pač sama do smrti ne bom obdelala, jo bodo pa zagotovo zanamci, ki bodo imeli sedaj mnogo lažje delo. V sklopu prireditev posvečenih občinskemu prazniku je bil v soboto dopoldan tradicionalni festival skupnosti. To je priložnost, da se širši javnosti predstavijo krajevne skupnosti skupaj z mestno in opozorijo na svojo bogato kulturno in naravno dediščino. Tako je bilo tudi tokrat. Več o dogajanju pa je povedala podžupanja Lijana Lovše. Ja, festival skupnosti smo pravzaprav občina Litija organizira številnimi društvi, krajevnimi skupnosti, prav z namenom, da se podružimo in da praznujemo skupaj. Mislim, da se je v teh letih kar lepo prijelo, vsaj med krajevnimi skupnostmi, društvi, določenimi posamezniki, ki se pač potem na stojnicah tudi pravzaprav predstavijo svojo ponudbo. Moram pa reči, da se mi zdi, da Litijani pa še vedno niso vzeli ta praznik za svoj praznik. Se mi zdi, da še vedno jih je premalo, ki pridejo. Mogoče niti ne poznajo. Mi se trudimo, da bi pač z eno kulinarično ponudbo, ki je v našem lokalnem okolju, da bi pritegnili naše občanke in občane, da pravzaprav predstavimo značilnosti, znamenitosti našega območja, tudi na tem kulinaričnem
območju. Mislim, da je zelo bogato, da pa najbrž vsi skupaj premalo poznamo. Kaj je bila osrednja točka tokrat? Osrednja točka, sedaj pravzaprav že prakticiramo nekaj let, da malo bolj podrobno predstavimo eno krajevno skupnost. No, letos smo predstavili malo bolj podrobno dve krajevni skupnosti, ker sta pač manjši. In sicer je to krajevna skupnost Hotič in pa krajevna skupnost Ribče. Moram reči, da so se zelo dobro pripravili, kljub temu, da nimajo ne vem kakšnih, bom rekla, ponudnikov na področju gostinstva, pa so vzeli stvar zelo resno in so se pravzaprav organizirali tudi kot posamezniki, predstavili od peciva jedi in pa seveda z svojim kulturnim programom. Se mi zdi, da to pa je tudi ena taka dodana vrednost, da pravzaprav krajevna skupnost s svojimi društvi razmisli, kaj pravzaprav lahko dajo eni širši skupnosti in se mi zdi, da so zelo lepo se predstavili tako krajevna skupnost Ribče kot Hotič. Prejšnji četrtek so imeli sedmo redno sejo litijski mestni svetniki. Tokrat sta bila na seji prisotna tudi predstavnika prostovoljskega gasilskega društva Litija Blaž Kokovica in Jan Marko, ki sta uvodoma mestne svetnike obširno seznanila s težavami, ki jih društvo ima. Te so predvsem prostorska stiska, vozni park, oprema in odnosi z gasilsko zvezo Litija. Glede na dejstvo, da imajo najvišjo stopnjo kategorizacije izmed vseh ostalih gasilskih društev v občini, so temu primerne tudi zakonske zahteve, vendar pa jih ne morejo izpolnjevati, saj zanje ne najdejo posluha niti v zvezi, niti na občini. Gasilski dom je že zdavnaj postal premajhen. Več let se trudijo, da bi dobili novega, vendar se zadeva ne premakne z mrtve točke. Sedaj so se obrnili tudi na mestno skupnost z željo, da jim pomaga in pospeši nujno potrebne stvari. V uvodu je sledila obširna razprava, po njej pa je mestni svet sprejel nekaj sklepov, med njimi je najbolj pomemben ta, da se PGD Litija status na novo opredeli oziroma preoblikuje v status posebnega pomena, kar pomeni tudi posebna postavka v občinskem proračunu. V nadaljevanju seje so mestni svetniki obravnavali problematiko nujne medicinske pomoči in dežurne službe v zdravstvenem domu Litija in po razpravi podprli protestno noto zoper nameravane uvedbe pilotskega projekta prenove mreže službe NMP. Delo so nadaljevali s potrditvijo čistopisa akcijskega programa mestne skupnosti Litija za obdobje 2019 do 2022, zatem pa poslušali poročila Sandija Gombača o postavitvi Facebook strani mestne skupnosti. Pojasnil je, zakaj je pomembno, da se stran postavi, kakšen način dela oziroma objavljanja bodo imeli in kdo bo z njo upravljal. Po krajši razpravi so predlog potrdili. Sledili sta še točki tekoče zadeve in razno, potem pa je predsednik Klemen Grošelj sejo zaključil. Jutri bo za litijski nogometni klub pomemben dan. Na nogometnem igrišču bo potekalo praznovanje 90-letnice nogometnega kluba, kar bodo proslavili zelo pestro in v športnem duhu. Predsednik NK Litija Gregor Zavrl je povedal. Ja, najprej lepo zdrav vsem skupaj. Moram povedati, da smo se v klubu odločili, da obeležimo 90 let, nekje, da časovno sopada s preditvami okrog občinskega praznika. Zdaj predvideno je zjutraj ob 9. uri otvoritev igrišča z umetno travo, ki smo ga s pomočjo in pa s veliko večino financerskega deleža izpeljali strani občine Litija. Potem se bo prav na tej umetni travi odvijal čez cel dan tekmovanje vseh selekcij, se pravi od selekcije U8 pa vključno z veterani. Ta tekmovalni del ob 19. uri bo proslava obeležje 90-ih let, predvsem tisti glavna potem zaključna točka je pa ob 20. uri veselica s Viljem Resnikom. Ja, vabimo seveda vse občane občine Litija, občine Šmartno, so zainteresirano javnost, vse tudi občane sosednih občin, vse ljubitelje nogometa in res si želimo, da bi prišlo čim več ljudi, da bi podprli ta projekt, tudi nogometni klub, nogometno društvo, vse na konec koncev gre za otroke in večinoma sredstev
kar bo ostalo, bo namenjeno prav razvoju nogometne šole in pa njihovih otrok. To bo seveda, kot smo že omenili, v soboto 22.6. čez cel dan, v srednji del, se pravi ta nogometna veselica, ker pa pričakujemo zainteresirano javnost, pa bo 20. ure dalje. Za konec pa še nekaj v duhu zaključka šolskega leta. Danes je bil zadnji dan pouka, že teden prej pa so svoje osnovnošolsko izobraževanje končali devetošolci. Sklepni dogodek je kot veleva tradicija valeta, na kateri se še zadnjič zberejo skupaj, preden odidejo vsak po svoji poti v svet in življenje. In zato je ta večer vedno znova nekaj posebnega in predvsem poln čustev. Tu je nekaj utrinkov z valete osnovne šole Gradec. Vsem, ki se letos poslavljajo od osnovnošolskih klopi, tudi v našem uredništvu želimo vso srečo. Hvala, da ste nas poslušali in spremljali. Lep večer še naprej in lahko noč.